jaz sem si posnel klep, pa bo lahko izklej direkto objavljen. Drugač pa ja, to je to. Zaradi tega, ker je elektromagnetno polje tam povečeno in se veže elektromagnetno polje in daš to stran od sebe in pa te ne more to streljati z elektromagnetnim orožjem, sevanjem na daljavo, zlorabo teh microwave weapons, sonic weapons, mikrovalovnih orožij, soničnih orožij, laserskih orožij in drugih, se prek satelita, oddajnikov in tako naprej. Oddajniki so drugače weapon for mass control and mass destruction, tako da boste vedeli, kar je orožje za masovno kontrolo in masovno uničenje. In lahko naredi ogromno sranje človeku, po domač povedan, zaradi tega, ker ti tok vzame moči v celicah, ko te obžarč s tem obseva. Te skurijo noter. In potem, ker so tukaj že vakcine, ker so vzeli tok imunskega, potem, ker so tukaj gasa ohrana, ker je vzela tok imunskega in ne daje možnosti človeku, da se na nov rehabilitira v organizmu, kakor z hranjo boljše osebnosti prej, ki smo jo imeli, prihajajo do srčnih zastojev in vsega možnega, plus da se dela še srkinzom za v glavnem, na srce. V glavnem, zdaj, če ostane v frekvencah. In drugih bolezni. Eno vprašanje imam. Vprašaj. Elektromagnetno frekvenčno polje je vse, kar je železenga. Praviš, da... Vse, lahko je tudi aluminij. Aluminij, da preko teh železnih stvari... Vse je lahko. In preko telefona v bistvu oni vlečejo neko frekvenco. Mislim, ne, v bistvu aluminij ni. Tam, kjer je elektromagnetno polje oziroma povečeno, se lahko povežejo na ta kos železa z neko frekvenco. Prek aluminija ima neke druge možnosti spet delovanja na možgane. Drugač pa elektromagnetno polje je povsod, kjer je povečeno elektromagnetno polje. Zato, če zmeraš s programom MikroTesla, meraš, ne vem, na radiatorju in imaš 180, 200, 250 mikrotesla, boš pa meril v ozračju bo 30, kar je normalno. Ali pa od 20 pa do 60 nekaj je normalno. Potem so pa že povečana elektromagnetna polja, odvisno, kaj se je tam kdaj dogajal, ki je na tistem delu, kjer stojiš, pa to meraš. Drugač pa v zgodovini, pač, lahko da so kakšne kovine odspod, pa je večje elektromagnetno polje. Železo v zemlji ali pa kaj tazga, v glavnem. Ampak ponavadi tam železni kosi, bakreni kosi, voda, magnet, recimo magnet je največje, ne. Tam pa bi s to napravo za tudi prek smartfona, ki imaš na Google Play Store, si lahko potekneš razne programe za mikrotesla meriti. Tako da napomnim, da mikrotesla je eno, UF je pa drugo. UF je zgoščenost sevanja v zraku na kubični meter. Mikrotesla je pa možnost oprijema, da se ta tehnologija uporabi v tistem kubičnem metru spektra od elektromagnetnega polja. In pa se tako uporablja elektromagnetic field weapons in tako naprej. To je to. To si pa zelo, zdaj, osnovno šolsko razložil meni tudi jasen, ker nisem električar. Bog z vami. Bođade. Neđade.